Čas hiti, ja, seveda, čas hiti za vse razrezanjo, to je Marijana Brecelj. Med otroci si igrala, draga Lana. Čas hiti? Letos. Že vnemaš srca po Ljubljani. Čas hiti. Kodr hodiš, te mladenči spremljajo z očmi povsod. Satelitov trop, zvezde kraj oznani. Čas hiti. Zdaj je Hanibal pri Kanah premagavec tvoj obraz. Pa srca naša Rim ostrašen, neustrahvani. Čas hiti. Deklica prevzetna. Zmisli, kak je kratek vsaki vek. Da začne se leto starat že v Srpani, čas hiti. Pevca ubogega usliši, ki ga rani v tvoj pogled. Predko starost bo mahao njega rani, čas hiti. Da Helenina lepota, tolkan mož pred Trojo smrt, ni pozabljena, lepesem sama brani. Čas hiti.